Toksični smog je prekril New Delhi in tam vztraja že četrti dan. Oblasti opozarjajo, da je vdihavanje tega zraka zelo nevarno za pljuča. Raven strupenih delcev je celo 7-krat večja od dovoljene količine. Prebivalci nosijo maske. Na tekmi, ki je potekala, se je zgodilo celo, da tekmovalci niso mogli več sodelovati v tekmi, ker jim je postalo slabo in so potem v slačilnici celo bruhali. Vendar pa smog ni odvrnil od tekme zvestih navijačev, ki so prišli vzpodbujati svoje favorite. Aktivisti za reševanje živali so pripotovali v nevarno območje okoli izbruha vulkana na Baliju, da bi rešili zapuščene živali. Nevarnost za izbruh je v tem trenutku na najvišji ravni. Aktivisti rešujejo pse, mačke, piščance, govedo in vse, kar jim pride na pot, ter jih odpeljajo na varno, kjer za njih poskrbijo s hrano in vodo. Skupina je rešila že najmanj 60 psov, 48 mačk in celo enega ježa. Oblastem je do sedaj uspelo evakuirati manj kot polovico ljudi, ki živi na ogroženem območju izbruha vulkana. Severno od Los Angelesa je izbruhnil požar, ki ogroža več 100 domov. Požar povečuje in stopnjuje še veter, ki piha sunki več kot 115 km/h. Oblasti so evakuirale več kot 600 gospodinjstev, ki so na območju, ki ga ogroža požar. Gasilci se borijo z ognjenimi zublji in poskušajo požar omejiti ter zaščititi čim več domov. Britanski princ Harry se je udeležil slovesnosti londonske požarne brigade Carol Service v katedrali Westminster. Ta dogodek je vsako leto, ko s prazničnimi branji in napevi prazničnih pesmi združijo tako uniformirane kot neuniformirane uslužbence londonske brigade in njihove družine. Dogodka se udeležijo tudi bivši kolegi, ki so se že upokojili. Londonska gasilska brigada je 14. junija iz 24-nadstropnega Grenfellovega stolpa rešila več kot 65 ljudi. V akciji je sodelovalo več kot 200 gasilcev. Brigitte Macron, žena francoskega predsednika, je v ponedeljek izbrala ime prvi pandi, ki je bila rojena v ujetništvu v Franciji. Ime mladička je Huan Meng, kar v kitajščini pomeni uresničitev sanj. V nagovoru je simbolično povedala, da je tale mladiček sad francosko-kitajskega prijateljstva. Vsi pa so se strinjali, da je rojstvo male pande dolgo pričakovano veselje za oba naroda in plod dvostranskega sodelovanja. Prav tako sta kitajska in francoska poštna služba izdali ob tem dogodku spominske znamke. Mladička pa bodo vrnili na Kitajsko, ko bo star 3 leta. Do takrat pa bo razveseljeval Francoze in turiste iz vsega sveta, ki bi si ga radi prišli pobliže ogledati.